pozdravljeni, gospod predsednik, tudi v mojem imenu. In najlepša hvala, ker ste sprejeli povabilo na današnji poslovni zajtrk MCHEM v Sloveniji. V najinem pogovoru danes se bova dotaknila največ treh tem, in sicer nadaljnega gospodarskega razvoja Slovenije, vloge Slovenije v Evropski uniji in seveda povezovanja med Slovenijo in Združenimi državami Amerike. V najin pogovor bova seveda vključila tudi vas. Ko se bomo nekaterih tem določili, bom povabila vas, udeležence, da poveste ali svoje mnenje, ali pa predsedniku vlade naslovite kakšno vprašanje. Predsednik, bo tako ok? Ja, bo. Dobro jutro. Dobro jutro, ne morem pa reči dober tek. Ne, tako da. Ja, žal res ne. Predsednik, že več kot 30 let ste za nekatere precej polemična osebnost slovenske politike. Vaša vloga pri nastanku naše države pa je nesporna. Kot obrambni minister ste bili ena ključnih oseb pri osamosvojitvi. To je zapuščina, ki je neizpodbitna. V letih med 2004 in 2008 ste prvič vodili slovensko vlado. V tem obdobju ste sprejeli kar nekaj ukrepov, ki so neposredno vplivali na izboljšanje življenja v Sloveniji, razen morda ZUJF-a. Morda. Izvedeni so bili ukrepi iz programa gospodarskih in socialnih reform, odpravili ste številne birokratske ovire, zmanjšali število davčnih stopenj in izboljšali prakse davčne uprave, ki jo je tedaj vodil Ivan Simič, ki tudi tokrat aktivno sodeluje z vami. Slovenija je v tem obdobju tudi bistveno napredovala na mednarodnih lestvicah konkurenčnosti, sprejeli smo evro, vstopili v območje Schengna in v prvi polovici leta 2008 ste prevzeli krmilo Sveta Evropske unije, pa spet ga boste naslednje leto. V letih 2012-2013 se vam je prvič ponudila oziroma ponovno ponudila nova priložnost za vodenje vlade, ki ste jo namenili pretežno stabilizaciji javnih financ, pokojninski reformi, reformi delovne zakonodaje ter novemu okviru za upravljanje državnih podjetij. Kako se ponavljajo teme ali ne. Marca 2020 pa ste v posebnem času, ne le zaradi korone, tretjič prevzeli krmilo vlade. Čeprav se zdi, da nam bo ta čas ostal najbolj v spominu po koroni, je to hkrati čas, ko so potrebni veliki premisleki o preurejanju sveta in ekonomiji in mestu Slovenije vsem tem. Za vas je to tretja vlada, a verjetno ne mislite, da je just another one. Kaj bo dediščina, ki bi jo radi zapustili? Kateri so vaši najpomembnejši cilji, reforme, ki bi jih radi izvedli v naslednjih letih? Ja, medtem ko ste pač postavili to vprašanje, precej dolgo, sem gledal ta ekran, kjer se čas meri, tako da lahko bi porabil vseh teh 62 minut za to. Nikar, za odgovor. Imam še veliko vprašanj na zalogi, nikar. Ja, bom skušal biti kratek. Zdaj, trenutno je naš cilj to, kar sicer sliši kot fraza po celi Evropi, to je okrevanje in povečanje odpornosti. Zdaj, prioritete so se drastično spremenile po epidemiji. Zdaj, kar se tiče Slovenije, pa mogoče to, se te prioritete niti ne izključujejo. Se pravi, mi bi tako ali tako morali narediti nekatere stvari, ki se jim v osovraženem političnem jeziku reče reforme. In v bistvu je to, kar zdaj v Evropi razumemo pod okrevanje in odpornost, to, kar bi Slovenija več ali manj tako ali drugače morala narediti, ker pač te domače naloge v preteklosti nismo opravljali sproti in se je veliko tega nabralo. Zdaj lahko gremo po vrsti in vam naštevam, sem verjamem, da bi bil to pol zelo dolgočasen pogovor. Vemo pa vsi, kje so te kritične točke, kjer je potrebno stvari premakniti naprej. Zdaj, če začnem pri neki meritokratski
na opredelitvi. Zdaj, treba priznati, da je recimo Slovenija po konkurenčnosti v zadnjih letih napredovala, ampak napredovali smo tako po majhnih korakih, tako za kakšnih 8 mest v 5 letih. In smo preko 30. mesta na svetovni lestvici konkurenčnosti. Zdaj po realnih performansah, po potencijalih, ki jih imamo kot nacija, kot država, kot prebivalstvo z ustrezno stopnjo kompetenc in tako naprej, Slovenija komot pride tam med prvih 15 držav na svetu. Bravo. Brez kakšnih večjih naporov, samo da se normalno izkoristijo vsi potencijali, ki so na voljo. Zdaj, kako pa to narediti? Zdaj, najprej o problemu. No, jaz vidim zelo velik razkorak med tem, kako se je gospodarstvo, ali pa če temu rečemo zasebni sektor, v teh 30 letih samostojnega življenja Slovenija prilagajal modernim časom. Tukaj je bilo zelo malo gapa, se pravi zelo malo tega zaostanka, ker so pač podjetja morala na tem globalnem, najprej evropskem, pa tudi delno globalnem trgu preživeti tudi v času gospodarske krize. In tukaj je zaostanek relativno majhen, ponekod ga ni, ponekod smo spredaj. Zdaj, ko gre pa za podporno okolje, ne, je pa ta zaostanek velik. Zdaj, tretjič vodim slovensko vlado in žal, ne, moram reči, da administracijo, ki smo jo dobili v roke marca letos, je najslabša doslej. Najslabša doslej v povprečju. Slabša od tiste, ki smo jo kot Demosova vlada podedovali še od socialističnega izvršnega sveta. Mm-hmm. Zakaj? Ne. Zato, ker pač se je peljala neka politika, na podlagi katere se je v tem zelo pomembnem sektorju za funkcioniranje države uveljavila neka uravnilovka. In če nekdo, še vsej tisti, ki je na začetku svoje karijere in si mora ustvariti dom in družino, lahko dobi v neki firmi 3-krat večjo plačo kot neke ministrstvo, bo šel tja. In odkar smo v Evropski uniji, je za sposobne trg dela bistveno širši. Recimo jaz danes ljudi, ki smo jih načrtno šolali za vodenje, za sodelovanje pri vodenju Evropske unije v našem prvem mandatu, 300 mladih smo takrat načrtno vključili v te priprave in jih dodatno izšolali. Od teh 300 jih je, po moje, več kot 250 danes v evropskih institucijah, v vladnih institucijah držav, ki so jih takrat spremljali, mi jih pa nismo bili sposobni zadržati. Ni šlo tukaj samo za plače, šlo je tudi za druge stvari. Pač v tistem prvem času enostavno niso bili zaželjeni, ker so bili prekonkurenčni za okolje, v katerega bi prišli. Torej, to je naš prvi cilj, zdaj, če govorimo o strategiji, je zmanjšati to razliko. Se pravi, da bo tudi administracija, da bodo ministrstva, da bo javni sektor nekje na nivoju časa. Ne, danes ni. So sposobni ljudje noter, so ljudje, ki se trudijo, ki delajo preko tega, kar so plačani, je pa seveda večina, ki se pač nekaj uravnilo, ki prilagaja. Ravno včeraj je bil prvi korenit pogovor o tem, kako spremeniti plačni sistem v javnem sektorju, ne, od katerega je zelo veliko odvisno in od danes naprej pač ti postopki potekajo, je pa to zahtevna stvar, še posebej v teh časih, kjer ne vemo natančno, kakšno bo makroekonomsko okolje, od katerega so odvisne javne finance v naslednjem letu. Samo če tega ne premaknemo, potem se bo ta razkorak večal, in bomo v vsakem mandatu govorili o nepotrebnih birokratskih ovirah, o neizkoriščenih sredstvih, o evropskih milijardah, ki ostajajo neinvestirane in o zapravljenih priložnostih. Torej, to je prva stvar, ki smo se lotili in ki jo moramo premakniti. Sicer nič od tega, kar o čemer danes govorimo, bolj trajnostno, bolj zeleno, bolj digitalno,
ne, v zelo pomembnem delu družbe ali pa družbenih sistemov in podsistemov, ne bo doživelo neke realne realizacije in se bo ta razkorak med vami, se pravi med gospodarstvom in javnim sektorjem večal in na koncu bo to ovira, ki ne bo omogočala niti napredovanja po korakih, ampak bomo spet nazadovali. No, gospod predsednik, verjetno je to, kar ste zdaj nazadnje razložili, bil tudi razlog za ustanovitev strateškega sveta za debirokracijo oziroma zmanjšanje ovir. Ker če midva podatke o tem, kje Slovenija stoji, kot jih ocenjuje recimo World Economic Forum ali IMD, lahko, če te podatke pogledamo bolj v podrobje, v drobovje, ugotovimo, da recimo Slovenija kot na področju neodvisnosti sodstva se uvršča šele na 82. mesto med 141 državami, na področju birokratskih ovir na 126. mesto med 141 državami in glede pravnega okvira za reševanje sporov na 99. mesto med 141. Čeprav smo sicer generalno pa na 35. mesto. Kaj je bil vaš cilj tega strateškega sveta? Kaj od njega pričakujete in ali mislite, da boste lahko naloge, ki jih je zdaj strateški svet predstavil in kot naši člani vejo, se je tudi MČM aktivno vključil, delujemo v eni od delovnih skupin za gospodarstvo in smo seveda zelo veseli, da je veliko naših idej, predlogov bilo pri končnem tekstu upoštevanih, ampak a lahko računamo, da se bojo te naloge iz programa tudi uresničile? Do konca tega mandata, če bo vsaj nekaj osnovnega miru, ne, da se bo dalo sprejemati odločitve, bo večji del tega uresničen, ker pa je pač to tudi zaveza koalicijskih partnerjev, s katerimi smo sestavili vlado iz koalicijske pogodbe. Zdaj, vemo, da v Sloveniji je vedno, kadar se je doslej omenjalo kakšne koalicijske pogodbe, marsikdo zamahno z roko, češ papir se prenese, nekaj se napiše, potem pa to nihče več ne gleda. Zdaj, v tej vladi je pač drugače. Ne? To, kar je zapisano, je bilo usklajeno med partnerji z precej različnimi pogledi in to je tisto, kar pač to vlado drži skupaj. In to, kar je tam na papirju, recimo smo v teh zadnjih tednih prelivali v proračunske dokumente za prihodnji dve leti, ne, ker tisto, kar ni v proračunu, pa je za realizacijo nekega cilja to potrebno, tega pač ni, ne, je pol res zgolj samo črka na papirju. In v zakonodajnem programu so enako te prioritete in velik del tega, no, zdaj dve osrednji točki koalicijske pogodbe sta debirokratizacija in decentralizacija. Države, tudi to drugo je velik problem, ki zavira razvoj. In zdaj to, kar je strateški svet gospoda Simiča predlagal, v velikanski meri sledi. Super. Tem ciljem koalicijske pogodbe in zdaj ministrstva te predloge, ne, ki niso samo načelni, so zelo konkretni, pač usklajujejo in bodo preliti v ustrezne akte, na podlagi katerih bodo besede meso postale. Rabimo pa seveda za to veliko energije, ne, ki jo pač investiramo v poganjanje te mašinerije, ker ko nek zelo konkreten predlog daš potem v operacionalizacijo administraciji. Za razliko od tega, kar mislim, da v 90-ih letih je v Sloveniji še obstajalo, danes v glavnem dobiš študijo o tem, zakaj se nekaj ne da narediti. Ne. In zdaj smo nekje v fazi, ko lomo to miselnost, ne, da se iščejo rešitve, ne pa razlogi, zakaj se nekaj ne naredi. To bo najtežje, spremeniti miselnost. John, I'm sure you have here a question for our prime ministers. Prime Minister, knowing that you have one of the biggest in foreign investments in Slovenia. John? Thank you very much. I have one question. I know the modernization you speak of requires money, and a lot of people don't really want to support the burden of higher taxes. So how does the current government view foreign investment, and what is being done to help foreign investment climate improve? Mm-hmm.
Ja, dejansko za premike je potreben denar. Zdaj, trenutno so, ali pa načelno so na voljo trije viri. Ne. Eno so proračunska sredstva, ki jih pridobivamo z davki in prispevki, trošarinami, se pravi iz denarja iz davkoplačevalcev in seveda gospodarstva. Drugo so trenutno znatna evropska sredstva. In tretje so investicije privatnega sektorja. Za razvoj katerekoli normalne države, moderne države, je ta tretji vir daleč najpomembnejši. Ne, ne samo zato, ker je največji, ne, ampak tudi zato, ker je targetiran. Ker nobena država, pa če se ima še tako za absolutistično prosvetljeno, ne more bolj natančno ugotoviti, kje so poslovne priložnosti kot vsako podjetje ali vsak gospodarski subjekt posebej. Se pravi, večji delež teh neposrednih privatnih investicij, za katerimi stoji konkreten lastnik s konkretnimi interesi in motivi in tako naprej, hitrejši je napredek države. Ne. Zdaj, prva dva vira, se pravi, proračunska sredstva ali pa sredstva iz javnih blagajn plus v našem primeru evropska sredstva, so sredstva, s katerimi je pač treba zagotoviti ustrezno podporno okolje, da gospodarstvo in družba normalno funkcionirata. Zdaj, ta drugi vir, se pravi evropska sredstva, je trenutno, kar se tiče Slovenije, pa tudi številnih drugih evropskih držav, daleč največji, ne, daleč največji v naši sicer kratki zgodovini življenja v Evropski uniji, recimo iz obeh glavnih virov, se pravi iz 7-letnega evropskega proračuna in sklada za okrevanje in odpornost, bo imela Slovenija na voljo v naslednjih 3 letih več kot 5 milijard sredstev za investiranje, kar je velik, ja, velika vsota in tudi rekla, velik problem, ne? Ker nismo, zaenkrat nismo organizirani, da bi to produktivno uporabili in vlagamo velike napore v to, da te zadeve uskladimo. Zdaj poteka priprava nacionalnega načrta za okrevanje in odpornost. V koncu leta računamo, da bomo dobili zeleno luč tudi strani evropskih organov. In tukaj je velikanska priložnost, da izboljšamo to okolje. Ampak vse to je recimo sekundarno glede na pomen investicij, tudi neposrednih tujih investicij v neko državo. To je daleč največje gonilo napredka in vse, kar bo možno narediti strani vlade, da se neposredno podporno okolje izboljša, bomo to naredili, še posebej, ker vidimo tukaj hkrati z to, rekel, dodatno priložnostjo v smislu evropskih virov, tudi pač priložnost zaradi posledic pandemije, ne, zaradi tega, ker je jasno, da zdaj Zahod seli, to je zdaj strateško odločitev, ki se že udejanja, pač kritično proizvodnjo kritičnih produktov iz Azije v Evropo oziroma na Zahod. Tukaj se odpira široko polje novih poslovnih priložnosti in Slovenija ne želi zamuditi tega okna. O skladu za okrevanje bova še kakšno rekla kasneje, zdaj bi pa rada, da se malce vrneva v ta trenutek in sicer, kako ocenjujete sedanje gospodarske razmere? Nas bo nadaljevanje epidemije prisililo v še eno zapiranje gospodarstva ali pa smo sami dovolj odgovorni, da bo šlo brez tako izjemnih ukrepov kot spomladi? In ali menite, da se bo gospodarstvo oziroma se uspešno prilagaja na nove razmere? Zdaj, mogoče najprej o tem zadnjem, ne, kjer moram izreči pohvalo slovenskemu gospodarstvu za ravnanje v pomladnem delu epidemije. Slovenija je ena od redkih držav, ki ni grobo zaustavljala industrije v tistem času, se pravi, niti za en dan proizvodnja ni bila ustavljena, povsod tam, kjer so se lahko organizirali,
v skladu z novimi razmerami je proizvodnja tekla normalno, tudi ko smo imeli najostrejše omejitve gibanja na, na občino, recimo tisti, ki je delal v drugi občini, lahko šel tja, če je proizvodnja tekla. In zaradi tega so ekonomske posledice epidemije v Sloveniji za kakšen, vsaj za kakšen odstotek blažje kot v povprečju v Evropi. Recimo v prvih šestih mesecih je slovenski izvoz padel v primerjavi z lanskim letom samo za 5%, večina drugih evropskih držav je imela večje, tukaj večje padce in izvoz v Sloveniji je zelo velik generator oziroma prispevek iz tega je zelo velik delež bruto domačega proizvoda. In ko pogledamo recimo epidemiološko sliko, po sektorjih spomladi vidimo, da je bila praktično v industriji daleč najboljša. Ne. Slovenska industrija se je najbolj resno organizirala, tudi večina storitvenega sektorja. Zdaj, prizadeti so bili pač tisti sektori gospodarstva, ki so bili zaustavljeni. Ne. Pač nekatere storitve, industrija dogodkov, ne, kot se temu reče, ta pojem sem ter prvič slišal. Letos pomladi in pač te probleme naslavljamo posebej, ampak zdaj, tudi to je znak, da gospodarstvo v Sloveniji zdravo. Zdaj, kaj je zdaj pred nami? Zdaj, mogoče se spomnite mojih stavkov tam iz maja in junija, ne, ko smo uspešno prebrodili tisti pomladni val epidemije, takrat smo zelo jasno rekli, da bomo jeseni brez večjih restrikcij lahko preživeli ali pa da bomo, dokler ne bo učinkovitega zdravila in cepiva, ki bo na voljo za vse, relativno normalno delovali, samo v primeru, če bomo v tem času uspeli izdelati, dogovoriti in uporabljati digitalno aplikacijo za opozarjanje pred okužbo. Seveda se to ni zgodilo. Ne. Še vedno imamo to samo prostovoljno, kar pomeni, da nekdo, ki je pozitiven ali pa ki je bil v rizičnem stiku, ni obvezen, da to naloži na svoj mobilni telefon in seveda tudi tisti, ki smo to naložili, ugotavljamo, da je večinoma vse zeleno. Ne. In to nikjer druge ne funkcionira, ker je na prostovoljni ravni. Ne. Če kdo pozna kako državo na svetu, kjer to deluje, zgolj na prostovoljni ravni, ne mi jo pove, ampak tega ni. Ne. In glede na pač naš položaj, Slovenija ni otok, je sredi celine, bi takšna aplikacija, obvezna aplikacija funkcionirala seveda, če bila evropska. Ne. Ker to omogoča potem tudi normalno prehajanje meja in tako naprej. Ne. In tega nimamo. Ne. Zdaj, EU se ni uspela dogovoriti za to aplikacijo, preveč je teh ovir v smislu varovanja zasebnosti in tako naprej, kar je smešno, ker danes večina komercialnih aplikacij, ki jih imate na svojih pametnih telefonih, od vas pobere več osebnih podatkov, kot pa ta aplikacija za zaščitenje pred koronavirusom. Skratka, tega nimamo. Imamo, tako kot cela Evropa, prostovoljno, zdaj neki učinki so, niso pa takšni, da bi bila to alternativa ukrepom. Mm. Zaradi tega seveda živimo v novi normalnosti, nosimo maske in se čudimo, kako so to zdravniki in medicinske sestre doslej prenašali brez kakih večjih negodovanj. Ne. Moja žena je zdravnica in pravi, vidiš, no, tako je to. No, so tle velike debate in tako naprej. Veliko tega, kar tu danes imamo v smislu restrikcij, ne bilo potrebno, če bi to aplikacijo imeli. In tudi ne, če bi priporočila in ukrepe vsi upoštevali. Ne. Slovenci jih sicer upoštevamo bolj, kot je neko povprečje v svetu, ampak manj recimo kot Nemci ali nekatere druge države, ki to se vidi tudi po trendih, ki jih imamo. Zakaj? Zdaj,
vprašanje je v teh dneh velikokrat, zakaj ob bistveno večjemu dnevnemu številu pozitivnih na COVID ni tako ostrih ukrepov, kot so bili ob enakem številu spomladi. Zdaj, odgovor je preprost, kljub večjemu številu ugotovljenih pozitivnih na virus, imamo bistveno manjše število, hvala Bogu, tistih, ki so zboleli. In kritična številka ni število dnevno okuženih na virus, kritična številka je število zasedenih bolniških postelj in število zasedenih mest na intenzivnih oddelkih slovenskih bolnišnic. In te številke so zaenkrat, hvala Bogu, obvladljive. Smo še vedno v oranžni coni, glede na naš, če zdaj poenostavim, državni načrt. V prvi fazi ukrepov v oranžni coni, mogoče na meji z drugo, z drugim paketom. To se bo videlo ta teden, čeprav so zadnje številke nekoliko bolj ohrabrujoče. In za naprej pač imamo izdelane načrte, ki temelijo na danih dejstvih. Zdaj, ključni parametri so pa tukaj ne število dnevno okuženih, ampak število zasedenih postelj v slovenskih bolnišnicah, se pravi, kritična meja so kapacitete slovenskega zdravstva. Ker če je to preseženo, potem seveda ni problem samo virus, stranske posledice, ki so lahko bistveno hujše in potem pride tudi ekonomske posledice in tako naprej. Zdaj, dobro je to, da zdaj, si pravi, se nismo nič naučili iz tega, kar se je dogajalo spomladi. Če se ne bi nič naučil, danes mi ne bili tukaj, ker tega dogodka ne bi bilo. Bila situacija pač bistveno bolj kritična. Zdaj, najbolj nevralgične točke, kot so zavodi oziroma domovi za ostarele in podobne institucije, zdravstvene ustanove in tako naprej, so številne okužbe, ki so vdrle v tem drugem valu, v te ustanove obladali ob samem začetku. Se to ni širilo tako kot spomladi, sicer bi bila situacija bistveno bolj kritična. So seveda še vedno rizične točke, kjer se pač ukrepov ne držimo in so zaradi tega posledice, ampak te hvala Bogu niso takšne, kot so bile spomladi in zaenkrat je situacija v tem drugem valu obvladljiva brez razglasitve epidemije in brez uvedbe tistih najostrejših ukrepov, kot so bili potrebni spomladi. Zdaj, v naslednjih dneh bomo tudi javno predstavili, zdaj že v bistvu praktično usklajen, do konca izčiščen načrt potrebnih ukrepov, glede na to, kako se bo situacija razvijala, tako da se bo vedelo vnaprej, kaj nas čaka, če dosežemo neke kritične točke. Smo ena prvih držav v Evropi, ki je pač ta model zdaj izdelala in mislim, da bo do konca tedna tudi predstavljen javnosti, tako da bodo stvari tudi bolj predvidljive. No, gospod predsednik, omenili ste, da se dobro držimo ukrepov, ampak jaz vendarle menim, da imamo tukaj še veliko prostora, da se izboljšamo, da res nosimo maske, da si dezinficiramo roke. Z možem sva nedolgo nazaj obiskala dve evropski državi, ki sta bili obe precej prizadeti z pandemijo in moram reči, da se tam ukrepov nošenja mask, razkuževanja, umivanja rok držijo zelo, zelo striktno. Pohvalili ste gospodarstvo, pa bi bilo fino slišati tudi od naših udeležencev, gospod Robiš, predsednik uprave Boxmarka in predsednik Združenja delodajalcev, kako pa ste vi sprejemali ukrepe oziroma kako jih ocenjujete, pa tudi prihodnje, kaj se nam obeta v gospodarstvu. Ja, lepo pozdravljeni tudi iz moje strani. Gospod predsednik, v prvi vrsti bi se rad zahvalil za ukrepe, katere je država v tem težkih časih za gospodarstvo namenilo. Ena anketa, ki smo jo naredili med gospodarstveniki, je pokazala, da preko 90% odobravajo vse ukrepe, ki so se v preteklem času potem tudi pripravljali.
Vendar moramo upozoriti na eno, da krize še daleč ni konc. Gospodarstvo gleda z kar različnimi pogledi. Nekatere panoge so uspešne in so izšli kot zmagovalci iz te krize, druge panoge pa še vedno imajo težave priditi na raven od predkrizni raven. Če gledamo na to, ocenimo, da večinoma gospodarstvo pričakuje okrevanje v letu 2022, kar pomeni, da imamo še kar eno precej dolgo pot pred nami. Kaj bi si želeli, seveda, iz gospodarstva je, da se ukrepi malo dlje časa, mislim, da v bistvu ta forecast za ukrepe ni tako kratkoročni, ampak da se v bistvu malo bolj dolgoročno, saj je za planiranje gospodarstva to zelo pomembno. Druge države, kot je Nemčija pa Avstrija, to tudi izvajajo, kar pomeni, da so tam že ukrepe do konec leta podaljšali, kar pa menim, da je v teh kriznih situacijah bo tudi potrebno. Potrebno bo, da se bomo morali prestrukturirati, da bomo morali razmišljati na drugačen način in seveda bomo v tem trenutku mogli močno delati na produktivnem delu, kateri je nam v kriznem času kar precej padel. Zaostajamo za dobrih 20% naprem Nemčije in Avstrije in to je ključna naloga gospodarstva, da bomo se prilagodili na nove razmere in povečali produktivni del in temu primerno potrebujemo malo več časa. Ja, se strinjam, sej v tem petem protikriznem ali protikorona paketu, ki bo v državnem zboru obravnavan naslednji teden, delamo ravno to, ne? S tem paketom delamo ravno to, se pravi, ti ukrepi, ki so še potrebni, se podaljšujejo do konca leta. Nekateri tudi na ta način, da jih vlada lahko potem podaljša v primeru potrebe, ker pač zaenkrat so te napovedi glede cepiva še napovedi, ne? Ni še nobenih trdnih garancij, kdaj lahko ta dosežek, ne, v katerega vsi verjamemo, da bo, to je osebno, ne? Ampak ne vemo pa natančno, kdaj bo zaustal pandemijo. In tisti trenutek, ko bo očitno, ne, da bo cepivo zaustavilo pandemijo, tisti trenutek bo čas za to, da se pogovarjamo o tem, kako mogoče za pač naslednjo fazo sprejeti samo še nekatere targetirane ukrepe za tiste sektorje, ki si verjetno še nekaj časa ne bodo opomogli ali pa ki so bili najbolj prizadeti. Tle ne govorimo o 10 ali pa 20% prizadetosti, ampak ne vem, 80%. S to selekcijo, da seveda rešovati se splača tistega, ki lahko preživi, ne, se je potrebno prestrukturirati. Ampak to bo bistveno manjši problem, ne, ker tisti trenutek bo tudi optimizem, ne, pognal naprej evropsko in svetovno gospodarstvo in bo vse bistveno lažje, ne, tako da mogoče je nekaj časa trajalo, da smo ta peti paket dokončali, ampak to je trajalo zato, ker smo si vzeli več časa za usklajevanje tudi z gospodarstvom, za sindikati, ki so postali zelo trdi tukaj, ne, moram reči naenkrat, za razliko od pomladi, tako da na neki točki smo morali to presekati in paket bo drug teden na klopeh, oziroma bo obravnavan v državnem zboru. No. Če lahko tle dodam, ne, in pohvalim komisije MČM-a, mi smo v spomladanskem času kot MČM in vse komisije MČM-a bili zelo aktivno vključeni v pripravo protikoronskih ukrepov in smo vam pravzaprav bili hvaležni, da smo lahko pri tem sodelovali. In če se zdaj lahko vrneva nazaj na slovenski načrt. Lahko samo še nekaj dodam. No. Glejte, zdaj v javnosti, tudi v parlamentu je veliko razprav o tem, zdaj, kako bo na nek način to never ending story, ne, in se bo to vleklo leta, tako kot se je okrevanje po zadnji finančno-gospodarski krizi. Zdaj, zaenkrat ne kažeš, da bo temu tako. Ne. Tudi zaradi tega, ker je slovensko, pa tudi evropsko gospodarstvo v času, ko nas je udarila pandemija, bilo v bistveno boljši kondiciji kot leta 2009 ali pa 2008. Takrat recimo so bile tudi banke
izrazito prizadeti in je šlo veliko davkoplačevalskega denarja za sanacijo bank, naj še posebej v Sloveniji. Tokrat je obratno, tokrat tudi banke sodelujejo pri reševanju te situacije z odlogom plačil kreditov in tako naprej, z kreditiranjem, ker so pač likvidne. Skratka, ne gre zdaj samo za ukrepe strani države, ampak gre tudi za ukrepe strani gospodarstva samega oziroma finančnega sektorja v tem primeru. Ne. Zaradi tega je situacija bistveno ugodnejša in tudi zaradi tega pač dobrega izhoda ali pa dobrega rezultata julijskega Evropskega sveta, ne, ki je v bistvu rešil saj za letos situacijo v evropskem gospodarstvu, smo lahko za prihodnost optimistični. Ne, smo lahko optimistični in kot sem rekel že na samem začetku, ne, Slovenija mora tukaj skombinirati to, kar bi tak že morali narediti s tem, kar moramo zdaj narediti v smislu večje odpornosti in narediti oboje, se pravi novo in staro domačo nalogo. A lahko ravno tukaj rečeva kaj več o tem, katere bodo prioritete slovenskega načrta za okrevanje, ali bomo znali s temi sredstvi bistveno dvigniti konkurenčnost slovenskega gospodarstva, ali bomo znali pritegniti vso znanost in razvoj v te projekte. V Sloveniji je ogromno znanja, je ogromno zelo uspešnih inštitutov, je ogromno mladih razvojnih podjetij, majhnih podjetij, v katerih je zaposlenih velika kupica talentov. Pred dnevi ste celo omenili, da želite v pomoč pri uveljavljanju teh sklada za okrevanje povabiti ljudi, naše Slovence, ki delajo v tujini, ampak a bomo znali narediti kaj res zelo prebojnega, da ne bomo investirali samo v asfalt in beton? Ja, zdaj, čeprav, če mi govorimo o asfaltu in betonu v Ljubljani, kjer se tri leta star pločnik menja z novim. Ne, je to druga razprava, kot če o tem govorite na Koroškem, kjer se že 30 let pogovarjamo o hitri cesti, pa še vedno nimajo. Ne. In je to tudi za gospodarstvo velik problem. Se pravi, nekaj asfalta in betona bo potrebnega, ker pač so tle neke prioritete. Ne. Ampak v bistvu strateško pa to ni glavni izziv. Ne. Glavni izziv ni betonska avtocesta, ampak je digitalna. In to je, težko se spet na tistem začetnem problemu ali po vprašanju. Tukaj se ne dvomim, da bo slovensko gospodarstvo kos rekel, tej nalogi, da bo videlo priložnost v teh razpisih, ki bodo zdaj objavljeni, ne, za investiranje evropskih sredstev iz vseh virov, ker je bilo tudi že doslej to več ali manj svetla točka te sfere. Tisto, kar je večji problem in kar je naša naloga, je, da to podporno okolje usposobimo, da bodo stvari narejene up to date in pač v pravo smer. In tukaj se spet vračam na tisto prvo točko, čeprav se mogoče to komu zdi nepomembno, ampak je bistveno. Zdaj, o tem, ali bomo uspeli ali ne, bo jasno takrat, ko bomo videli, ali bomo sposobni se organizirati tako, da bomo sposobni ljudi tudi v javnem sektorju sposobni plačati. Toliko, kot je njihova konkurenčna cena ali ne. Če tega ne bomo sposobni, bo vse ostalo nekje na sredini. Ne. In tle trčimo na to demagoško miselnost, ki prevladuje žal v slovenski družbi, ne samo politike, ampak v družbi nasploh, da pač tukaj gre zgolj za neko sončno upravo, ki ne, kolikor je plačana, je preveč plačana. Ne. Brez nekih kriterijev in tako naprej. Ne. Zdaj, če bomo to prebili, potem bo tudi vse ostalo bistveno lažje in bomo tudi prvič lahko sposobne domače strokovnjake, ki so šli ven, pridobili nazaj,
pridobili nazaj. Zdaj, mi smo po teh lesticah, ki ste jih našteli, mislim, da tam nekje na 90. mestu. Ja, res je. Potem, koliko znamo obdržati lastno znanje doma in smo tam na 120. mestu, potem, koliko znamo tujega privabiti. Ne. Zdaj, in to so, mislim, to sta dva, dva kriterija, ki zelo veliko povesta. No, in se pravi, če, se tega, če se bomo tega izogibali, potem ne bo šlo. Se pravi, jih moramo pridobiti nazaj, povabiti. Ja, in tukaj tudi pač vas vabim v, rekel, podporno skupino ali pa v pomoč k tem naporom, da prebijemo to miselnost. Bravo. Da ne vem, to je en od glavnih problemov, no, in velike vere so tukaj tudi, ko gre za tako imenovani socialni dialog, ne, kjer v Sloveniji žal glas tistih, ki nasprotujejo kakršnikoli spremembi tukaj, daleč presega glas tistih, ki se zavedajo realne situacije. Predsednik, kako pa se lahko mi ali podobna združenja, kot je MCM in podjetja, vključimo v kreiranje nekako bolj ustvarjalne klime in kreiranje projektov za črpanje teh evropskih sredstev? Kaj lahko mi vsi skupaj naredimo? No, za vas je predvsem v tem trenutku, ko se še oblikujejo kriteriji, ne, pa načrti, pa strategije, vstopna točka ministrstva za gospodarstvo, ker se to počne in tukaj mislim, da je minister zelo naklonjen temu sodelovanju. Ne, se pravi, ne samo, da se vas povabi takrat, ko je razpis že narejen, ampak takrat je prepozno, ja. Takrat, ko se načrti dela in to je zdaj, v tej fazi in takrat, ko se oblikujejo posamični kriteriji. Ne, zdaj, brez sodelovanja v tej fazi, ne, je potem veliko priložnosti zamujenih in malo, ne vem, trenutno mislim, da je še iz tekoče evropske perspektive nekje živih 60-70 projektov, velikih projektov izgradnje kolesarskih stez v Sloveniji. Ne? Govorimo o digitalni Evropi, o digitalizaciji, o ne vem čem, ampak koliko pogledaš v praksi, ne, za nazaj, kaj pa se je dejansko investiralo, pa kako si ljudje to predstavljajo v praksi, pa eno so na prvem mestu kolesarske steze. Vse to je pomembno, no, ampak ne, samo s kolesarskimi Tarte, stezami ne bomo naredili. To je vse v redu, ne, ampak večina teh sredstev, ne, mora i dejansko v razvoj, v to, da se bo, ne vem, v konkretni vaši firmi nek produkt naredil bolje, z manjšimi stroški, z več avtomatizacije, z več znanja, z več povezave, z znanstveno raziskovalnim sektorjem, ki ne sme živeti svojega življenja, ampak mora biti pet v celoti, v gospodarsko življenje in tako naprej in tako naprej. Slovenija je omejena glede teh virov in jaz mislim, da so te sanje nekaterih, kako bomo mi sami vzpostavili in financirali znanstveno-raziskovalni sektor, ki bo sposoben na vseh področjih financirati in izvajati bazične raziskave, ki bodo dale produkte čez 20 let. Zdaj, te niše pri nas ni. Ne. So posamični sektori, kjer je to sicer možno. Še posebej tam, kjer smo vpeti v evropske ali pa svetovne raziskovalne mreže. Drugače pa teh kapacitet ni in je pač mora biti poudarek na dosežkih, na raziskavah, na stvareh, ki so vpete v vsakodnevno gospodarsko življenje, v raziskave, v napredek, v inovacije, ki jih je možno uporabiti čim prej. Verjetno bo veliko denarja, kljub vsemu namenjenega za investiranje v infrastrukturne projekte, energetske, prometne, zdravstvene in druge. Ali razmišljate o tem, da bi v ta del privabili tudi zasebni kapital, recimo preko javno-zasebnega partnerstva? Ne, absolutno. Sej, pač praksa kaže, da tam, kjer je
neposredni interesi ali pa, če hočete, zasebni kapital, zasebni vlagatelj, potem se projekt izpele bolj racionalno, hitrejše, ne, in tudi doseže svoj namen. Ne. Ker pa tega ni, kot vidimo iz prakse zadnjih dveh evropskih večletnih finančnih perspektiv, se marsikjer projekt izpele za to, da se počrpajo evropska sredstva. Ne. In imamo to za uspeh. Ne. Uspeh ni za to, da se denar porabi in da je dobro zgleda na grafih pa na statistikah. Cilj je, da se ta sredstva investirajo produktivno, se pravi, da od tega nekaj je. In apsolutno je to vedno lažje, kadar je zraven neposreden gospodarski interes. Kar se tiče energetike, energetske sanacije, tako naprej, zdaj ta zelena preobrazba je ena od petih prioritet. Tudi sredstva so, ali pa znaten del sredstev je iz teh evropskih skladov je temu namenjen. Zdaj, energetska sanacija stavb, izgradnja novih energetskih virov, zelenih virov, to ima dvojno korist, ne? Ne gre samo za to, da bomo bolj zeleni, pa da bomo visoko na teh statistikah, gre enostavno za to, da ne uporabimo čim bolj, da energijo uporabimo čim bolj racionalno, ne? Zato energetska sanacija stavb, kar je v Sloveniji še vedno pač veliko potreb, in da čim več energije pridobimo iz obnovljivih virov ali pa vsaj iz virov, ki ne onesnažujejo. In tukaj ni kake velike znanosti, vemo, kje so slovenski potenciali, kje so potrebni projekti in v zadnjih mesecih mislim, da zelo pospešeno napredujemo v pravo smer, potem, ko se je odpravilo veliko birokratskih ovir na Ministrstvu za okolje in prostor oziroma na Agenciji Republike Slovenije za okolje, kjer smo našli marca okoli 400 zastalih projektov po predalih. Če bili izvedeni pravočasno, bi bila gospodarska rast v Sloveniji verjetno v zadnjih letih vsako leto vsaj za kakšen odstotek više. Še eno vprašanje povezano s tem. Znano je, da imamo Slovenci kar veliko denarja, sorry Blaž in John, tudi na bančnih računih, ki bi jih, ali pa bi jih vsaj morali, v veliki meri vključiti v sofinanciranje velikih infrastrukturnih projektov. Kako spodbuditi državljane, da se vključijo v razvojne projekte? MČM je v času sprejemanja protikoronskih ukrepov med drugim predlagal, da bi recimo izdali državne ali celo občinske obveznice, s katerimi bi skupaj z državo in EU sofinancirali velike infrastrukturne projekte. Ali mislite, da je to opcija za nas? Jaz mislim, da to je opcija za nas. Tudi nismo edini, ki o tem razmišljajo. Ne? Zdaj, v pogovoru s kolegi iz številnih drugih evropskih držav ugotavljam, da je to ena od pomembnih točk razglabljanja. Ne samo v Sloveniji, ampak tudi v večini drugih evropskih držav se je recimo v času te korona krize število vlog ali pa število denarja, ki so ga ljudje privarčevali, povečalo, ne, oziroma količina denarja povečala, ker se pač ni investiralo, ni trošilo, tako da ta rezerva obstaja. Zdaj, Sloveniji moramo prej, preden ta ideja dobi neke konkretne nastavke in programe, obnoviti zaupanje v to, ne, se pravi, da bodo ljudje verjeli, da če vložijo v nek nacionalni projekt ob nekem donosu, ne, ki mora biti privlačen. Danes varčevalne vloge niso ravno, ne, privlačne zadeve na bankah. Se pravi, to nek dodaten moment, ki se ga pač splača izkoristiti, ampak ljudje morajo verjeti, da bo ta naložba varna. To, da je potrebna,
to se že da povedati, ne, ker je treba pač izbrati projekte, ki so takšni, morajo pa ljudje verjeti, da je to varno. Ne. Zdaj, včasih poslušajo kako razprava iz parlamenta, kjer pač nekateri poslanci govorijo o nacionalizaciji, pa o tem, kako je treba ljudem pobrati denar in tako naprej, pa to ne vpliva ravno pozitivno na razpoloženje v to smer. Ne. Pa imamo nekaj negativnih izkušenj iz preteklosti, ne. So ljudje vlagali, pa kupovali dnevnice in tako naprej, pa so to zgubili. Tako da to je treba na nek način preseči. Ne. Tako da to je opcija, ni opcija za jutri, niti opcija za letos, je pa opcija za čas, ko bomo vsi prepričani, da je luč na koncu tunela, ko bo tukaj cepivo, ko bo nov optimizem in na to se pripravljamo. Malce vezano na to, ne? Slovenci tudi nekako ne vlagamo ali ne kupujemo ali nismo radi solastniki, nimamo radi delnic, če tako rečem. Hkrati pa je to vendarle en način, da poskrbimo za svojo starost, za to, da vsaj malček razbremenimo pritisk na recimo pokojnine. Kako privabiti, ali vlada razmišlja o tem, da bi uveljavila kakšne bonitete, spodbude, ki bodo ljudi prepričale ali pa povabile v to, da bi se bolj vključevali v solastništvo podjetij? Razmišljamo o tem. Dobro. Razmišljamo o tem, ampak tukaj je spet ta problem, se tega delno sami omenili, miselnosti. Ne? Ja. Je glavno overano pri tem, da so ti projekti lahko uspešni. Zdaj, če večina ljudi se pričakuje nekaj od države, od skupnega, od javnega, od reko, javnih financ in tako naprej, potem je problem. No. Je problem tudi, ko gre za odločevalce, za zakonodajno oblast, ne, ki mora sprejeti takšne okvire in takšne zakone. Zdaj, tukaj je žal moram reči, no, ta klima ni šla v pozitivno, ampak prej v negativno smer v zadnjih letih. Zdaj, ta navidezni konflikt v politiki med zasebnim in javnim, ne, je naredil veliko škode. Ne, veliko škode, ker ne vem, javnega denarja v bistvu ni, ne. To je vse denar davkoplačevalcev, to je na koncu denar, ki gre iz vaših žepov, iz tega, kar gospodarstvo ustvari, kar posameznik ustvari, plača davke. Ne. Mm-hmm. Iz tega se naredi javna sredstva, pa pač javne finance. Ampak marsikdo misli, da to ni nekaj, kar on prispeva, ampak da to prispevajo drugi in vedno je lažje zagovarjati trošenje denarja drugih kot pa svojega. Gospod predsednik, vlada mora v kratkem obdobju do prihodnjih volitev izpeljati kar precej strukturnih reform. Verjetno davčne, zdravstvene, pokojninske, javne uprave, kot ste že prej omenili. Ena večjih tem pa vendarle v tem času je tudi ustanovitev demografskega sklada. Kaj bo demografski sklad? Ali bo res mehanizem za boljše in bolj donosno upravljanje državnega premoženja, ali pa bo ostal mehanizem ali igrišče za uveljavljanje interesov raznih interesnih ali političnih skupin? Ja, tako je bolj zdaj, no. Ja, no, kot zato pa sprašujem. Ja, mi želimo to popraviti. Ampak najprej naj pomirim tiste, ki mogoče to gledajo izven te dvorane, pa so se ustrašili, ko ste napovedali, kakšne reforme bomo se naredili. Zdaj, polovico od tega ni na programu v tem mandatu, ki ne, ga je ostalo manj kot 2 leti, ker smo realisti. Ne. Zdaj, v tem mandatu se zagotovo ne bomo lotevali celovite pokojninske reforme, ne, ker za to ni temeljnih pogojev. Bomo pa naredili marsikaj, da se bo stanje v pokojninski blagajni izboljšalo in da se bo ta pritisk na živo delo razbremenil. Ne, se pravi, bodo posamični koraki in eno od teh korakov je tudi ustanovitev nacionalnega demografskega sklada. Mi želimo s tem skladom prvič
zagotoviti nek okvir, ker se bo državno premoženje plemenitilo, se pravi, da ne bo kopnelo. Zakon predvideva pač merila in kriterije, kar se donosov tiče in tako naprej. Del tega, kar se letno ustvarja iz tega naslova, pa se bo porabilo za blaženje ali pa za zmanjšanje tega pritiska, ki ga pokojninska blagajna vsako leto predstavlja za proračun, ker se ta manko dodaja za reševanje problemov dolgotrajne oskrbe, se pravi problemov starejše generacije, tudi za izgradnjo domov za ostarele, kar je velik problem, ker v 15 letih nismo zgradili nobenega. In se je to še posebej pokazalo kot nevralgična točka v času epidemije, pa tudi za družinsko politiko, ne, ker demografije, kar je strateški problem te države, Slovenija ima eno najstarejših prebivalcev, mi smo eno najstarejših, imamo eno najstarejših prebivalstev na svetu. Skratka, samo s pokojninsko reformo demografskega problema ne moremo rešiti, če se ga ne lotimo na začetku. Enostavno rabimo več rojstev, zdaj, če se grobo izrazim, več tistih, ki bodo potem plačevali pokojninsko blagajno. Sicer se nobena formula tukaj ne izide. No in še nekaj je dejstvo. Zdaj, če iz pač teh raznih državnih virov, recimo iz sklada, na leto priteče, ne vem, 50 milijonov v pokojninsko blagajno, to je sicer malenkost, no, ampak zaradi razdrobljenosti upravljanja državnega premoženja gre po moje najmanj 50 milijonov v prazno. Ne. Ker je toliko več uprav, pa nadzornih svetov, pa sejnin, pa sponzorskih pogodb, ne, pa nepotrebne medsebojne konkurenčnosti, ki je, da se najmanj toliko denarja, tako na palc rečeno, izgubi. Ne, mi želimo narediti dejansko pač neko razpršeno lovišče za lobije ali pa za koalicijske interese, ampak en sklad, kjer bo vse, kjer bo upravljanje transparentno, ki bo nacionalno. Ne, predvideno je, da je od 11 članov nadzornega sveta, da poleg tega, da morajo tisti, ki bodo nadzorniki, imeti izkušnje in vse ostale kompetence in tako naprej, ampak so predlagani tudi na predlog opozicije, na predlog interesnih združenj, se pravi Zveze upokojencev, Mladinskega sveta, enostavno vseh deležnikov, tako da je ta nadzor avtomatski, ne, in da je uprava zavezana ciljem in donosom in če jih pač ne doseže, se jih zamenja. Na ta način ne bo možno to, kar je zdaj, ko pravzaprav niti ne vemo natančno, no, kaj se dogaja z določenimi deli državnega premoženja. Verjamem pa, da bo to povzročilo, sprejemanje tega zakona povzročilo politične turbulence, da se te že dogajajo, da ima to svoje rizike in tako dalje, ampak glede, o tem govorimo 15 let, bilo je ne vem koliko zakonskih osnutkov, ta cilj je bil v zadnjih 5 ali 6 koalicijskih pogodbah, nikoli ni bil uresničen. Zdaj, od tega zakaj tedna je zakon, da zdaj bo? Zato, ker je zdaj prvič, da je vlada oziroma koalicija zakon sploh predlagala. Aha, okay. Prej ga nikoli ni predlagala, prej se je vedno postopek ustal tam, ko so posamične koalicijske stranke začele v prejšnjem mandatu lobirati vsaka za svoj delček, za katerega so verjetno mislili, da imajo tam nek vpliv ali pa interes, da ostane izven tega in nikoli se niso dogovorili. Zdaj je prvič prišlo do tega dogovora, večinskega dogovora, da se to poenostavi, racionalizira, naredi transparentno in pač jaz verjamem, da bo ta zaveza zdržala tudi na glasovanju, čeprav bodo mnogi poskušali narediti vse, da ne bi. Ne. No, obstajajo tudi drugačni modeli in jaz predlagam, da temu prisluhnemo. Z nami danes je gospod Matjaž Šrolj, predstavnik
velikega ameriškega sklada zasebnega kapitala Franklin Templeton, ki ima tudi odlične izkušnje z upravljanjem državnega premoženja. Matjaž, daj nas malo osvetli. Hvala, najlepša hvala za besedo. Torej, za začetek mogoče samo opazka, da je zelo spodbudno videti premijeja, ki govori o konkurenčnosti Slovenije in postavlja za cilj uvrstitev med prvih 15 držav, kajti Bravo. To je prvič, da jaz to čujem od kogarkoli v... od kogarkoli, od kateregakoli premijeja, da to naredi, ker to je začetek, brez tega se stvari ne dajo miriti in ni jasne zgodbe. Zdaj, če se preden začnem pač govoriti o naši izkušnji iz Romunije, kjer mi upravljamo z skladom, ki je efektivno podoben demografskemu skladu v Sloveniji, mogoče par podatkov, ki so zelo pomembni, da se razume kontekst demografskega sklada in vpliva tega sklada na razvoj države, ne. Danes imamo poteka IPO poljskega podjetja Allegro, ki je poljski Amazon, ki je vrednoten na 12 milijard evrov, dela IPO na varšavski borzi, kjer bo izbrali 2,7 milijarde dolarjev, kar je več, kot so kadarkoli izbrala slovenska podjetja v IPO-jih v Sloveniji in kar je večkratni kapitalizacija vseh podjetij na slovenski borzi. To je recimo primer Allegra iz Poljske. Drugi primer je primer iz Amerike, kjer 5 največjih tehnoloških podjetij v Ameriki ima večjo tržno kapitalizacijo kot vsa evropska podjetja. In tretji primer je Ant Financial, isto IPO, ki poteka v Hong Kongu, kjer je podjetje vrednoteno na 330 milijard, kar je več kot celoten vse evropske banke. Kar pomeni, danes se dogaja popolna transformacija globalnega gospodarstva in edina šansa Slovenije, da se uvrsti med prvih 15 držav na svetu, je, da se vključi v te tokove. Kako na to vpliva demografski sklad? Kar smo mi videli v Romuniji, je to, da če se z tem demografskim skladom, s katerim mi upravljamo v Romuniji, upravlja na način, da se išče dvig upravljanja v teh podjetij na nivo privatnih podjetij, potem ni posledica samo corporate governance, kar je najbolj očitno in večja profitabilnost teh podjetij, ampak bistveno bolj pomembno, na ta način se pripeljejo v državo FDI, torej Foreign Direct Investments, in še bolj pomembno, na ta način se krepi lokalni kapitalski trg, ki potem začne vplivati na vse te, na razvoj podjetij, kot je Allegro na Poljskem, kajti ni naključje, da sta državi za največjo gospodarsko rastjo v centralni in vzhodni Evropi v zadnjih 10 letih Poljska in Romunija, ker sta to edini dve državi, ki imata razvite kapitalske trge, ki so edini sposobni alocirati lastniški kapital v takšna podjetja, kot sem jih omenil. In recimo ljudje, ki delajo na tem projektu v vladi, moj velik nasvet je, da naj pogledajo, kaj se je dogajalo s podjetjem Fotona, ko je bilo v državni lasti, in kaj se dogaja s podjetjem Fotona, odkar je privatni lasti. In Fotona je podjetje, ki je lahko Allegro Poljske v naslednjih 5 letih, ki bo zaposlovalo 1000 podjetij in bo sposobno zbirati milijarde denarja. In takšnih podjetij je v Sloveniji kar nekaj, je pa problem, da ni kapitalskega trga in infrastrukture, ki bi to pospeševala. Hvala, Matjaž, predsednik. Ja, zdaj, ko so potekale te debate v stroki in koaliciji glede modela, ne, nacionalnega demografskega sklada, je bila tudi ta opcija na mizi in ni izključena v naslednjem koraku. Ne, ni izključena v naslednjem koraku, samo v tem prvem koraku je pač to potrebno združiti, narediti transparentno, pregledno in šele potem bodo nastale razmere, da se eventualno pogovarjamo o tem. Tudi zaradi specifične klime v Sloveniji. Zdaj, če se spomnite usode tujih strokovnjakov na DUTB-ju, na slabi banki, vlada je takrat z najboljšimi nameni, ne, ugotovila, da najbrž bilo bolj racionalno, da najamejo tuje strokovnjake. Odprli smo takrat razpise, prišli so, ne, ljudje z izkušnjami. Zdaj, potem, ko so vrgli našo vlado, naslednji teden se je začela razprava o njihovih plačah. Dobili so preiskavo policije, postopke, vse je kasneje padlo, ampak to noben več ni slišal, takrat je bila to velika afera in na koncu smo vse izgnali. Ne. In to,
ne misli, da se je miselnost v slovenski politiki bistveno spremenilo takrat. Ne. To še vedno obstaja in zaradi tega do tega, kar bi bilo verjetno najboljše in najbolj racionalno, v enem koraku ne moramo priti. Ne. To so ta, rekel, realna dejstva in okoliščine, je pa to lahko naslednji korak. Ne, ko ljudje vidijo, da to drugače funkcionira in ko naredimo tudi nekatere druge stvari, bi bilo to možno. Jaz osebno vidim tem tudi najmanjše tveganje, pač podpiše se pogodba, določi fi, določi donos, kriteriji, če funkcionira, funkcionira, če ne funkcionira, pa se išče drugega, ne, upravljalca. Ker nama časa zmanjkuje, priseliva se še nekoliko v Evropo in naše povezave z Ameriko. Živimo v zelo nemirnih časih v mednarodni politiki, v novi konstelaciji z drugačno Ameriko in prihajajočo Kitajsko, z odhodom Velike Britanije iz Evropske unije, se slika sveta močno spreminja. Slovenija je, to je treba reči, svojo aktualno zunanjo politiko našo državo spet postavila na evropski zemljevid. Pobude in mednarodne aktivnosti Slovenije so opazne v vseh delih Evropske unije, na zahodu, vzhodu, v srednji Evropi in predvsem z našimi sosedi. Naj omenim zelo odmeven obisk avstrijskega kanclerja Kurca, spravno dejanje italijanskega in slovenskega predsednika države Mattarelle in Pahorja, izboljšanje odnosov s Hrvaško. Kako pa vi vidite vlogo Slovenije v Evropski uniji? Kam boste usmerili vaše aktivnosti v prihodnem predsedovanju Svetu Evropske unije? S čim bomo dali pečat v času predsedovanja in kaj novega in svežega bomo ponudili Evropski uniji? Ja, glede, prvič, mi se ne želimo spuščati v sizifovske debate o tem, kaj je jedrna Evropa, kaj ni jedrna Evropa, kaj je nemško-francoski vlak, kaj je višegrajska skupina in tako naprej. To nas enostavno ne zanima. Ne. Cilj Slovenije je, da se Evropo ohrani, da se ohrani model funkcioniranja, za katerega smo se tudi mi soodločili. Ne, jaz osebno sem podpisal Lizbonsko pogodbo. Ta Lizbonska pogodba daje tudi manjšim ali pa majhnim državam neko dostojno mesto, ne, za skupno mizo, ker se sprejemajo odločitve in v tem trenutku Evropa potrebuje stabilizacijo. Ne, po vseh teh šokih, po Brexitu, po epidemiji in tako naprej, razprave o prihodnosti, o novih pogodbah in tako naprej se bodo odvijale, so potrebne. Se pa ne bo nič dogajalo v zelo kratkem času, ker se je potrebno stabilizirati, zajeti sapo in tudi na nivoju Evrope naredi to, kar pa se zdaj naroča državam članicam, se pravi zagotoviti okrevanje in odpornost. Zdaj, z tega vidika smo mi že tako na začetku spomladi, ne, čeprav to ni bilo opazno zaradi epidemije, v program trija, katerega del je Slovenija skupaj z Nemčijo in Portugalsko, zdaj nemško predsedstvo, potem je portugalsko in potem slovensko, sledi francosko, kar je tudi pomembno. Mi smo uspeli kljub temu, da so bili vsi roki praktično že mimo, takoj dodatno vključiti še dve prioriteti, ne, ki so zdaj naši prioriteti za naslednje leto, pa seveda tudi že zdaj, ko Nemčijo vodi, to je prvič izdelava strateškega načrta, evropskega strateškega načrta za obrambo pred pandemijo. Tega načrta spomladi nismo imeli, Evropa je bila tako kot Evropa v srednjem veku, ne, zidovi in kolonami na mejah in tako naprej. Zdaj se ta načrt pripravlja, ne, to je bil naš predlog, ki je bil takoj sprejet. In drugi tak predlog, ki je bil tudi takoj sprejet, je eno naših prioritet, je pomembna, čeprav se tega ne zavedamo, je obramba pred kibernetskimi napadi. Zdaj, predstavljate si, da hkrati z pandemijo ali pa epidemijo pride tudi do kibernetskih napadov velikih razsežnosti, vse pade dol, vsi informacijski sistemi v zdravstvu, v bankah, posotne. To je lahko v enem
tednu, dveh tednih konc zahodne civilizacije. Zdaj, kdor se ni s tem podrobneje ukvarjal, to podcenjuje. Imamo srečo, da je sedanja predsednica Evropske komisije bila prej, mislim, da 5 let ministrica za obrambo in to razume in je to takoj prišlo tudi v prioriteto Evropske komisije. Glejte, in s tem se ukvarjamo, čeprav mogoče se Slovencem ne zdi to ravno pomembna zadeva, ampak ko te udari, takrat se tega zavedaš. Imamo tudi nek idejni predlog, kako prihodnje reševati zapleteno situacijo na Zahodnem Balkanu, kjer se vsi strinjamo samo v zvezi s tem, da nič ne deluje. Ne? Kar se tiče situacije v Bosni in pač obeh še nerešenih nacionalnih vprašanj. Zdaj tukaj si ne delamo iluzij, da se da kar nekaj čez noč premakniti in se bomo zadeve lotili, če bo večina ključnih odločevalcev za. Tudi to testiramo. Blejski strateški forum je bil v bistvu namenjen tem pogovorom, ne samo temu, kar ste videli na ekranu. Skratka, v času našega predsedovanja in zdaj, ko smo del trija, želimo premakniti neke realne stvari, ne neke malenkosti, glede na to, da je v nacionalnem interesu Slovenije, da Evropska unija ostane, da ostane nekje v okvirih, kot so zapisani v Lizbonski pogodbi, da se okrog tega stabiliziramo, da zajamemo sapo po Brexitu in pandemiji in da naredimo vse, da ti slabi časi ne bodo pozabljeni, ne? In bomo naslednjič prišli podobno situacijo, ne da bi se kaj naučili. A imamo tudi kakšne načrte za večje gospodarsko povezovanje v regiji? Poleg tega, da seveda podpiramo regijo pri vključevanju v evropske povezave. Če zdaj govorimo o regiji, ki napačno rečemo Zahodni Balkan, ko si ta pojem uporabljamo, se tukaj ni dobre prihodnosti in stabilizacije brez gospodarskega okrevanja. Točno, ja, hvala. Če ste kaj spremljali, to sicer malo na poseben način izvedeno srečanje med srbskim in kosovskim predsednikom v Washingtonu. Ne? Zdaj, kaj je bistvo tistih dveh ločenih sporazumov? Ne? Bistvo so investicije v srbsko in kosovsko gospodarstvo v višini, mislim, skupaj 11 milijard ameriških dolarjev, ki so bile tukaj ključne, da se je sploh dalo nekatere druge stvari premakniti, oziroma obljuba, najava teh investicij. In nič, tudi ko gre za ne vem, Kosovo, Albanijo, Bosno in Hercegovino predvsem, noben načrt brez rekel, ekonomske podlage nima nikakršnih možnosti za preživeti. Res je. Z nami danes je tudi vodja delegacije Evropske unije v Sloveniji, gospod Stančič. Bi vi kaj dodali, postavili kakšno vprašanje predsedniku vlade? Hvala lepa. Gospod predsednik, z veseljem sem vas poslušal na začetku in opazil vsa vaša jasna sporočila o ciljih povezati investicije z strukturnimi reformami, ki jih mora Slovenija nasloviti, ključno tudi z naslavljanjem izzivov na področju dviga dodane vrednosti na zaposlenega. Hkrati tudi nimamo nobenega dvoma, da bo Slovenija odlično vodila svet v drugi polovici naslednjega leta. Ena zadeva, kar sem vas pa hotel vprašati, je pa povezana z evropsko trgovinsko politiko. Sedaj imamo pravzaprav že celo vrsto sporazumov, nazadnje smo sklenili tudi s Kanado, Japonsko, Južno Korejo, določeni so pa zastali, seveda pač tudi z Združenimi državami Amerike. Delni rezultati teh izvajanj sporazumov so za Slovenijo zelo pozitivni, torej tudi za Kanado, se imate vse informacije, več kot 70 malih srednjih podjetij zelo uspešno sodeluje, izvaža in tudi se mi zdi, da Slovenija glede konkretnih rezultatov tega sporazuma med najbolj uspešnimi, govorimo o CETI, v Evropski uniji. Pa vendar, kako vidite
čez atlantske odnose, tudi glede na prihajajoče volitve v Združenih državah Amerike in tudi kako vidite pravzaprav priložnosti pri spremembah trgovinske politike tako z našimi partnerji z druge strani oceana, kot tudi z drugimi svetovnimi igralci, seveda s Kitajsko. Hvala lepa. Ja, glede tega zadnjega, po tem zadnjem vrhu s Kitajsko, žal nismo nič bliže, ne? Čeprav so bile velika pričakovanja. Evropski svet čez dva dni bo to temo naslovil, dvomim pa, da lahko zelo hitro kaj zadeve premaknemo. In mislim, da je to povezano s prvim delom vašega vprašanja. Zdaj, moje osebno stališče je, pa če izhajamo iz tega mota, ki ga je prej v angleščini povedal gospod Brodnjak, vaš predsednik, ne, Slovenija najprej, ne, Slovenija first, potem je interes Slovenije, da je Evropa varna, ne, da se razvija naprej, da obstane v okvirih, ki so za Slovenijo ugodni, govorimo o Lizbonski pogodbi, in v interesu Evrope in Slovenije znotraj Evrope je, da so transatlantski odnosi dobri. Zdaj tukaj bo nujno, po mojem mnenju, tudi zaradi izkušnje z pandemijo, realokacijo kapacitet iz Azije prišlo do večjega sodelovanja, smo ga imeli zdaj. Ne glede na to, kdo bo zmagal na ameriških predsedniških volitvah, bo nujno zaradi globalne slike, ne, prišlo do razvoja v to smer. Je tukaj ena velika, en velik oreh, ki ga bo treba streti. Reče se mu pa digitalni davek. Ne. Za Evropo je to, po mojem mnenju, bolj ključno, kot se je kadarkoli doslej govorilo. Ne. Zdaj, vsi ti IT velikani v veliki meri ustvarjajo dobiček v Evropi, ne, pretaka se po Kalifornijo. Več ali manj, nobena posamična država, tudi Francija, ne, ki zdaj to sama poskuša, tega ni sposobna sama rešiti pa urediti, ne, nemogoče je to. Se pravi, potrebujemo Evropsko unijo za to, potrebujemo skupno mizo, ne, kjer se bomo Evropska unija in Združene države dogovorili o tem. Ne, zadnje, mislim, da je to strateško tudi njihovem interesu. In jaz mislim, da bodo prihodnja leta pač pokazala, da nekatere ideje o tem, kako je zdaj svet razpadel, ni več globalen, Evropa bo zase, Kitajska bo zase, Amerika bo zase, Rusija nekje vmes, to se ne drži. Ne. Svet bo še vedno globalen, bo pa v teh, na teh področjih ali v teh sferah, ki so se izkazala ponovno za kritična, prišlo do dodatnih omejitev. Ne, se pravi, če sem zelo banalen, ker vidim, da nama že rdeče utripa. Ja. Doslej so bili na listi A, ne, zdaj to banaliziram, kjer globalizacija ni imela kakega velikega vpliva, zgolj izdelki visoke vojaške tehnologije. Ne, zdaj se tej listi A pridružuje še veliki meri umetna inteligenca, kritična medicinska in zaščitna oprema in tukaj bo Zahod deloval kot celota. Ne, ni druge in to bo tudi blažilo te napetosti, ki so nastale med evropsko in severnoameriško celino. Kitajska bo še naprej ostala pomemben gospodarski partner, ampak bo v veliki meri izključena vsaj začasno iz vsega tega, kar je ponovim na listi A, če sem zelo kratek. Predsednik, če se na koncu dotakne vaše sodelovanje z Združenimi državami Amerike. V času vaše vlade smo se precej zbližali, nedavno nas je obiskal zunanji minister Pompeo. Z nami virtualno nas danes spremlja tudi njena ekscelenca ameriška ambasadorka, žal ne more biti z nami, ker se je vrnila iz službenega potovanja iz države,
ki je pri nas uvrščena na rdečo listo in mora biti v karanteni. Nam je pa za vas poslala dve vprašanji in če dovolite, vam jih bom kar prebrala. At the Bled Strategic Forum, you said you wanted to focus on the transatlantic relationship. What can the embassy and MCHEN do to help Slovenia increase transatlantic trade ties? And the second, mislim, da smo se ga lotili že v prvem delu, tako da ga lahko na hitro. Potential investors in Slovenia still face significant challenges, including a lack of transparency in economic and commercial decision making, time-consuming bureaucratic procedures, and opaque public tender procedures. How is your administration advocating for key reforms to make Slovenia more competitive and increase opportunities for trade and investment? Ta del, mislim, da smo v začetku pogovora že kar precej naslovili, ampak mogoče prvi del vprašanja. Ja, glede, za me osebno so Združene države še vedno pravzaprav enako pomemben dejavnik, kot so bile pred 30 leti, ko je Slovenija nastajala. Takrat na začetku, rekel, nismo imeli ravno v celoti nekega zelo idealnega odnosa. Ne. Vemo, kako je bilo z obiskom gospoda Bakerja v Beogradu tik pred napadom na Slovenijo. Ampak strateško gledano Evropa in Združene države predstavljajo neko celoto. Ne. V vrednotnem pa v veliki meri tudi v gospodarskem smislu. Vsaj ko gre za ključne sektorje, segmente, umetno inteligenco, vse tisto, kar vidimo kot rekel, digitalno in zeleno prihodnost. Ne. Zdaj, tudi če pogledamo številke o trgovinski, gospodarski menjavi med Evropo in Združenimi državami, vidimo, da je to v mnogih delih in mnogih sektorjih povezana celota, ki in to dejstvo bo narekovalo številne odnose tudi v prihodnje. In Slovenija se vidi znotraj tega. Ne. Slovenija se ne vidi znotraj nekega konflikta med Evropo in Združenimi državami, ker je to lahko samo slaba zadeva. Smo skupaj tudi v zvezi NATO in pač to zavezništvo jemljemo resno, ne, vsaj ta vlada. In jaz mislim, da je tudi sada se danja zgodovina pokazala, da Evropa, tudi ko gre za najbolj kritične trenutke, na nek način lahko računa na Združene države. Ne. Zdaj, govorimo o obeh svetovnih vojnah v prejšnjih stoletjih in na vprašanje, kaj bi bilo z nami ali pa z Evropo, če tukaj ne bi bilo ameriškega posredovanja. Ne. Evrope takšne, kot jo danes poznamo, ne bi bilo. Ne. Ali bi govorili nemško, ali bi govorili rusko. Ne, tudi tukaj. Ne. Zdaj, ko se prepiramo o tem, kaj bi govorili brez NOB ali pa karkoli. Brez Amerike bi govorili eno ali pa drugo. Tako da to je strateška stvar in jaz mislim, da se vsaj podzavestno večino v Sloveniji in tudi v Evropi tega zaveda. Ne. Po drugi strani je pa res, da mora Evropa se postaviti tudi na lastne noge, ko gre za varnost v svoji soseščini in ne moramo pričakovati, da bodo zdaj Američani reševali situacijo v Libiji, ki je failed state, tudi po evropski zaslugi, pa zaradi prepirov dveh članic Evropske unije v zvezi s tem, da bo Amerika reševala vprašanje ilegalnih migracij in tako naprej. To je pač naša domača naloga, ki jo moramo pač sami narediti. Ne. Po drugi strani pa najbolj nihče ne pričakuje, da bo Evropa reševala situacijo v Pacifiku. Ne, to je pa ameriška pač domača naloga, tudi ko gre za evropske interese. In moje zadnje vprašanje, obljubim. V intervjuju na televiziji Slovenija v mesecu avgustu ste ob 30. obletnici prve demokratične vlade dejali, da pred 30 leti ni šlo za delitve med ljudmi, ampak samo za delitve v politiki. Danes se zdi, da smo vsi globoko razdeljeni, politične stranke in ljudje. Tisti, ki delamo v gospodarstvu, pa si želimo dialoga, želimo si sodelovanje, želimo si zaupanje. Kaj bomo vi kot predsednik vlade, vlada in mi vsi skupaj storili, da bomo manj
razdvojeni in bolj povezani, da se bomo čim uspešneje spopadli z zdravstvenimi, socialnimi, gospodarskimi izzivi, ki so pred nami in se bomo verjetno z njimi soočali tudi v času po COVID-19. Ste močna politična osebnost z bogatimi izkušnjami v politiki in vodenju države. Ali čutite izziv in potrebo, ki naravnost kličeta po tem, da bi morali, ko gre za prihodnost Slovenije, vsi državljani stopiti skupaj? No, seveda jaz ta izziv čutim in pač skušam tudi ravnati v tej smeri. Sej, odkar je Slovenija samostojna v teh 30 letih, je samo vlada, ki sem jo vodil, ponudilo opoziciji vedno partnerstvo za razvoj. Ne. Se pravi, neko obliko sodelovanja, kjer lahko vsi parlamentarni dejavniki sodelujejo pri pripravi ključnih zakonskih rešitev od samega začetka, ne šele potem, ko je neka stvar v parlamentu ali in lahko vlagaš neke amandmaje, ki običajno niso sprejeti. Ne, v nobeni drugi vladi nikoli ni bilo take ponudbe. Ne, in tudi vsi, ki vedno, ko smo mi sestavili koalicijo, smo v koalicijo vabili vse. Ne, nismo nikogar nikoli izključevali in vedno smo sestavili koalicijo iz tistih, ki so želeli sodelovati. Ne, kadar je bila obratna situacija, teh vabil ni bilo nikoli, ne, ali pa praktično nikoli. Tako da to, kar se dejstev tiče, kar se razlik tiče, jaz nisem tako pesimističen. Ne. Enotnost, ki je v Sloveniji obstajala glede ključnih stvari pred 30 leti, jaz mislim, da je v veliki meri še vedno tukaj. Če je danes referendum o tem, ali ne bo Slovenija samostojna država, jaz ne dvomim v izid ali v podporo temu vprašanju. Če je danes referendum o tem, ali smo člani Evropske unije ali ne, jaz ne dvomim v izid glasovanja. To, če je referendum o tem, ali smo člani NATO, jaz mislim, da ni nobenega dvoma v izid glasovanja o tem. Ne. In to so ta strateška vprašanja. Ne. Zdaj, če bo pa referendum o demografskem skladu, pa dvomim, da bomo tako enotni. Ne. Ali po tujih investicijah, ne. Ali po gospodarski rasti. Ne. Mimo grede, ko smo mi zagnali prvi reformni program, leta 2006 smo naredili obsežno nacionalno raziskavo o temeljnih pogledih Slovencev na gospodarski razvoj. In tam je bilo tudi vprašanje, ki se je glasilo, ali mislite, da je visoka pozitivna gospodarska rast v Sloveniji za vas osebno nekaj dobrega ali nekaj slabega. 35% ljudi je odgovorilo, da je to nekaj slabega. Ne, in danes ne, to ni po moje bistveno drugače. Ne. Tukaj so razlike tudi na neki osi ali pa pri stvareh, ki jih ne bi pričakoval. Ne. Pa so, pač posledica zgodovine, posledica medijskega prostora, šolskega sistema, česarkoli. Ampak, ko gre pa za neke temeljne stvari, pa jaz mislim, da ta enotnost še vedno v veliki meri obstaja. In jaz s tem zvedi nisem pesimist. Je pa res, da pač nekdo, ki zavrača sodelovanje prvič, drugič, tretjič, četrtič, pa petič, verjetno šestič te priložnosti ne bo dobil, ker ga ne bo več. Ne. Gospod predsednik, najin čas je potekal. Najlepša hvala za današnji pogovor. Želim vam in vaši vladi obilo uspeha pri delu, ki bo v dobro vseh nas, ki živimo v Sloveniji. Hvala vam. Hvala lepa.